V turističnem društvu Kapele se je zdaj preorganiziralo novo vodstvo, malo smo pomladili, nova ideja, prižig druge svečke, advent v kapelah. To je bil prvi cilj, projekt na hitrco. Zdaj pa počasi danes bojo nastopili otroci iz kapel. Potem bomo imeli malo pogostitve. Želja je najprej, da bo uredili nazaj koščevo stezo, mogoče na tej stezi tudi naredili trim stezo, potem, da bi se v kapelah kot turistično društvo nabavil en defilibrator. Potem imamo še želje, da bi predvsem društva nazaj zorganizirali, da bi se skup bolj družili, naredili kresovanje. Prižgali drugo lučko na adventnem vencu. Pomlajeno turistično društvo Kapele letos prvič organizira prireditev advent v kapelah. Ideja in realizacija se je odvila zelo hitro. Zahvala gre vsem sodelujočim organizatorjem, ki ste se odzvali na povabilo k sodelovanju, kot tudi vsem zbranim danes pri cerkvi Svete Trojice. Veselimo se druženja z vami. Zdaj pa vabimo gospoda župnika, da pošle drugo advento lučko na venčku. Lep in prisrčen pozdrav vsem skupaj, ki smo se zbrali tukaj pri tem čudovitem adventnem venčku, pri žigu druge svečke. Vesel sem in počaščen, da ste nekako zaupali meni to nalogo, da prižgem drugo svečko. Rad bi povedal samo par stvari, kar pravzaprav pomeni adventni venec. Torej, svečke so štiri adventne nedelje. Adventni venec pa naj bi bil okrogel. Zakaj? Ker je to znamenje večnosti in neskončnosti. Se pravi, tista večna ljubezen Boga, ki nas vedno znova spremlja v našem življenju, je res večna in neskončna. In krog je znamenje večnosti in neskončnosti. Vsaka svečka na adventnem vencu pa ima tudi svoj pomen. In sicer, če smo pri prvi svečki nekako imeli tisto pričakovanje in upanje, se pravi, prva svečka pomeni pričakovanje in upanje, je druga svečka namenjena miru. Pravzaprav gre za tisti notranji mir, ki naj bi ga vsak doživel v tem adventnem času, ki prihaja, v ta mir prihaja Jezus Kristus. Pa ta mir je tudi znamenje, da bi ta mir živeli v svojem življenju, da bi ga živeli v naših družinah, v naših medsebojnih odnosih. To je znamenje druge svečke, se pravi znamenje miru. Ob tem pa tudi naj bo priprošnja, da bi mir zavladal ne samo v naši srci, pač pa vse posod v naši družinah, v našem kraju, v naši deželi, pa predvsem tudi na svetu. Hvala vsem za to, da ste danes tukaj zbrani v takem številu, pa mogoče še bo tudi prižig tretje pa četrte svečke. Dajmo se presenetiti. Hvala lepa. Sedaj se nam bosta s svojim glasbenima točkama predstavila Lucija Pšeničnik na citrah, Laren Ausec na trobenti. Pisam.
Simbolizira večnost. Spominja nas na Boga, njegovo neskončnost in milost, ki nima začetka in ne konca. Zelenje simbolizira novo življenje ter upanje, da se prenovimo. Sveče, po eno za vsako adventno nedeljo, simbolizirajo luč Boga, ki prihaja na svet preko rojstva Jezusa. Barve svet so različne v različnih tradicijah, vendar pomen adventa predstavljajo vijolične sveče, ki ustrezajo tudi barvam adventa. To je barva spokornosti in prosta, pa tudi barva pričakovanja. Svetloba sveč nas opominja, da je Jezus luč, ki prihaja v temo našega življenja, da prinese nekaj novega, življenje in upanje. Prav tako nas opominja, da smo tudi mi poklicani, da to luč sveta razširjamo naprej. Ker je iz tedna v teden več svetlobe, to simbolizira, kako našo temo strahu in obupa razveselijo vedno več svetlobe. Plamen vsake nove sveče opozarja, da se nekaj dogaja in da glavno šele prihaja. V nadaljevanju bomo prisluhnili Loti Krošelj na flavti, Nini Molan pri recitaciji in Benjaminu Hodku na pozavni. Kar se da, danes nisem nobena princeska, moja pričeska ni razpuščena v kodre in moje oči niso nebeško modre, ampak mi iz njih švigajo strele. Moje ročice niso več snežno bele in nimam nasmeška, cvet vrtnice, ampak si divje grizo mustnice. Ne zanimajo me več svilena krila, oblekla sem hlače do kolena, ker se bom borila. Travi za živo mejo bom tiho čakala in v glavi skovala bojni načrt, tak, da bo nejte zmeraj z mano smrt. Skrila da bom tisto krasno žogo, ker me je podstavil nogo. Od pokornosti in upanja ob me na bolj veselo vzdušje od pričakovanja.
Četrta sveča pa predstavlja ljubezen. Ponekod predstavljajo še peto svečo, ki je bele barve, imenujemo pa jo Kristusova sveča. Na adventnem vencu so gorele štiri sveče. V prostoru je bilo tako tiho, da je bilo mogoče slišati, kako se te sveče med seboj pogovarjajo. Prva sveča je zavzdihnila in dejala. Meni je ime mir začela bledeti, dokler ni povsem ugasnila. Druga sveča je zatrepetala in spregovorila. Ime mi je vera, plamen sveča.